Duhovna iskanja. Dobro jutro, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci. Danes nas pri sveti maši evangelist Matej popelje z Jezusom in apostoli na goro, kjer je Jezus nagovoril zbrane z blagri. 9 blagrov našteje. Blagor ubogim duhu, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor žalostnim, kajti potolaženi bodo. Blagor krotkim, kajti deželo bodo posedovali. Blagor lačnim in žejnim pravičnosti, kajti nasičeni bodo. Blagor usmiljenim, kajti usmiljene bodo dosegli. Blagor čistim srcu, kajti Boga bodo gledali. Blagor tistim, ki delajo za mir, kajti imenovani bodo Božji sinovi. Blagor tistim, ki so zaradi pravičnosti preganjani, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor vam, kadar vas bodo zaradi mene zasramovali, preganjali in vse hudo o vas lažnivo govorili. Veselite in radujte se, kajti vaše plačilo v nebesih je veliko. Tukaj Jezus ni predstavil svojega učiteljskega poslanstva, temelja krščanstva. Blagre moramo vzeti kot poziv tistim, ki hočejo hoditi za njim. Ne našteva, kakšne kreposti mora imeti njegov učenec, ampak pove, da je on poslan ubogim, ljudem, ki na svetu ne uživajo ugodnosti. Poudarek je torej na notranjem uboštvu, ki je pogoj za vstop v nebeško kraljestvo. Blagor ubogim v duhu se nanaša na človekovo srce, ki doživlja stisko, kajti uboštvo je krivda bogatega. Blagor žalostnim je radost novega sveta, ki ne bo posvetitev starega sveta. Blagor krotkim vključuje vse, ki sprejemajo svoj jarem na poti v nebeško kraljestvo in se ne oklepajo svojih pravic. Blagor lačnim in žejnim pravice vključuje vse, ki doživljajo krivico na svetu, pri Bogu pa niso pozabljeni. Blagor usmiljenim velja za vse, ki znajo biti usmiljeni do sočloveka. Blagor čistim srcu vključuje vse, ki si prizadevajo za osebno poštenost. Blagor tistim, ki delajo za mir, poveličuje tiste, ki si prizadevajo za miroljubnost, za bratsko skupnost vseh ljudi. Blagor tistim, ki so zaradi pravice preganjani, pa nam želi povedati, da nebeško kraljestvo na zemlji ostaja v znamenju križa, v znamenju Kristusovega križa. Svečnica letos v četrtek na 2. februarja je zaključek božične dobe. Na ta dan pospravimo jaslice in prenehamo peti božične pesmi. Svečnici rečemo tudi praznik Jezusovega darovanja v templju, ki ga obhajamo 40 dni po božiču. Svečnica je dan, ko sta mati Marija in Jožef 40. dan po rojstvu Jezusa prinesla v tempelj, da bi ga posvetila Gospodu. Mojzesova postava je namreč staršem nalagala, naj gredo 40 dni po rojstvu prvorojenca v Jeruzalemski tempelj in tam darujejo Gospodu svojega sina, hkrati pa se je mati s tem obredno očistila. Lukov evangelij opisuje srečanje s starčkom Simeonom in prerokinjo Ano, ki sta prerokovala nad otrokom. Staremu Simeonu je bilo rečeno, da ne bo umrl, dokler ne bo videl Mesije, odrešenika vseh ljudi. Ko mu je Marija končno položila v roke dete Jezusa, je zapel hvalnico. Zdaj odpuščaš, Gospod, svojega služabnika v miru,
kakor si obljubil svojo besedo. Na svoje oči sem videl zveličarja, ki si ga poslal vsem ljudstvom. Luč v razsvetljenje vseh narodov in v slavo Izraela, tvojega ljudstva. Simeon pa ni napovedal le rešitve izraelskega ljudstva, ampak je napovedal tudi Marijine bolečine. Pot Mesijeve zmage bo zahtevala hojo po poti bolečine. Svečnica je torej spomin na Jezusovo darovanje v templju. Srečanje s prerokinjo Ano in pobožnim starčkom Simeonom, ki je razglasil, da je Jezus ljud sveta in k čemur smo pozvani tudi mi kristjani. Jezus, ki je ljud sveta, lahko razsvetli mojo temo, da postanem tudi jaz luč. Zato je običaj blagoslova sveč na svečnico povezan s Simeonovo napovedjo, da bo Jezus prinesel luč in odrešenje svetu. Praznik je dobil ime svečnica, ker na ta dan po stari navadi po cerkvah blagoslavljajo sveče. V ljudskih običajih in cerkvenem obredju so v uporabi različne sveče, od tiste največje velikonočne do manjših na oltarjih, od krstne, obhajilne do mrliške sveče doma, od tistih, ki jih prižigamo pred milostnimi podobami, do sveč mrtvim v spomin. Vse so simbol našim prošnjam. Sveči, blagoslovljeni na svečnico, se pripisuje posebna moč. Ljudje jo zato imajo doma spravljeno in vedno pri roki, da jo prižgejo pri umirajočem. Nekateri prižgejo to svečo tudi ob hudi uri, da bi sveti plamen odgnal grozeče oblake, odvrnil strelo in točo, prižgejo jo tudi ob nevarnosti poplave. Svečnica je bila v starih časih prvi večji praznik na pragu pomladi. Takrat so kmetje že začeli opazovati, koliko časa bo zima še trajala, kar se odraža v pregovorih. Če na svečnico prej od sveče kane kot od strehe, se še mraz naredi. In če je na svečnico lepo, jo medved nazaj v brlog pomakne. In še, ako je svečnica zelena, bo cvetna nedelja ali velika noč snežena. Tako o svečnici ljudsko izročilo. V petek, 3. februarja, pa goduje sveti Blaž, škof in mučenec, ki je zavetnik zoper bolezni v grlu in spada tudi med 14 pomočnikov v sili. Sprva so si verniki na njegov god sami pokladali na vrat sveče, blagoslovljene na svečnico. Ljudsko šego pa je cerkev sprejela v svoj obrednik. Tako duhovnik na Blaževo po maši podeljuje vernikom Blažev blagoslov ali tako imenovani Blažev žegen in jim ob tem podrži dvoje prekrižanih sveč pri vratu. Morda za konec še zame, zate. Kot je starček Simeon razglasil, da je Jezus luč sveta, luč, ki lahko razsvetli tudi mojo temo. Zato danes tudi jaz prižigam svojo svečo. Želel si, da bi pasel jagnjeta, ko tvoja pot na zemlji se konča. Pogled ob morju tvoj se van zazre, si vprašal ga, če ljubi te. Gospod, ti viš, da ljubim te, ti viš, kaj v srcu skrito je. Življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. Življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. Prika
krstu Božji sem otrok postal, primer mi si duha mi daroval, to v obkajinu sprejmem te v srci, ti vprašaš me, če ljubi se. Kaj v srcu skrito je, v življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. V življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. Nad mano roko ti drži zvesto, po znamenih mi kažeš pod nebo, na moj pogled na njih ustavi se, spet vprašaš me, če ljubim te. Gospod, ti viš, da ljubim te, ti viš, kaj v srcu skrito je. Življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. Življenju rad pokazal bi, da vidno bom pripadal ti. Tokratno oddajo smo pripravili Jože, Irena, Miran in tonski tehnik Dragan. Duhovna iskanja.